No, ravno kar smo končali zadnjo letošnjo sejo sveta Slovenske demokratske stranke. Udeležba kot vedno je zelo dobra. Je trajala nekoliko dlje kot sicer, prav zaradi aktualno-političnih razmer. To je bila tudi osrednja točka seje sveta. In sicer smo kot člani stranke in predstavniki občinskih odborov po Sloveniji zaskrbljeni zaradi situacije v Sloveniji, predvsem zaradi vseh težav, s katerimi se vlada srečuje pri izhodu iz krize in pri čiščenju bančnega sistema ter preprečevanju vseh tistih anomalij, ki so nas v vseh teh letih tako zelo izčrpane. Drugih problemov takšnih večjih ni bilo, bilo je še nekaj drugih točk, tekočih, sicer pa so bili poslušalci oziroma udeleženci zadovoljni s sejo sveta. Pogovarjali ste se verjetno tudi o teh predlaganih spremembah ustavnih, morda kaj na to temo? Ja, res je, tudi to smo imeli v gradivu in svet stranke jasno podpira predlog, ki ga je pripravila strokovna skupina pri spremembi, za spremembo ustave glede na referendum. Mislim, da je dober, tudi sam mislim, da je to dober predlog in upam tudi, da bo šel skozi proceduro. Kaj pa morda pri kakšnih drugih točkah, koliko ste bili usklajeni? Drugih točk, takih parlamentarnih, torej, ki zadevajo zakonodajo in podobno, nismo imeli. Še vprašanje za vas, kaj zdaj z gospodom Mariničem, precej skrivnostna je stranka, da je odstop, ne odstop, da se da že kaj uradno povedati? Mislim, da bom sam dal obrazložitev, ne bi bilo korektno, da bi jaz sam. Smo se pa, oziroma vse, jaz sem se z njim precej pogovarjal, poznam ozadje, ni ravno prijetno za Mariniča, ni prijetno za stranko, pa tudi ste, stvari so take, da so tudi za njega boleče. Namreč so stvari, ki jih moraš včasih tudi požreti, čeprav nisi tako kriv, kot prikazujejo. Obravnavali mogoče tudi spremembe političnega sistema, ki je vladal z večino koalicije? Ne, tega danes ni bilo na seji. Torej, o spremembah političnega sistema niste danes govorili? Ne, o spremembah političnega sistema kot take, kot ga je predlagal izvršilni odbor, nismo razpravljali. Čeprav o podobnih sklepih je svet že pred časom razpravljal in pravzaprav izvršilni odbor je samo koncipiral oziroma jasneje zapisal to, kar je bilo v načelu že pred na prejšnjih sejah sprejeto.